Danes v novicah med drugim. Temeljni kamen za Reslo most v Mršeči vasi. Dokumentarni film o Leonu Štuklu. Od Pariza do Pariza. Košarkarji Krke z novim trenerjem in spremenjeno ekipo. Eden od pomembnejših dogodkov v sklopu letošnjega občinskega praznika v Šentjerneju, ki bo dosegal vrhunec ta konec tedna, je bil vsekakor položitev temeljnega kamna za izgradnjo Reslovega mostu v Mršeči vasi. Ob nadomestnem pontonskem mostu, ki je služil namenu 10 let, se je včeraj pozno popoldne zbrala množica krajanov, ki že težko pričakujejo nov betonski most. Mislim, da vsi vaščani pričakujejo, da bo to gladko teklo, da se bojo razumeli, da ne bo prišlo do nesoglasij gre tega, pa da se to dokončno izvede. Pred 10 leti smo bili vaščani zelo razočarani, ker smo zgubili most. Bilo je veliko natazovanj med občino in nami, kakšen most si želimo, vendar smo prišli vendar dokončno do tega srečnega časa, da bomo prišli do novega mosta, kaj ne rečem, vsi se veselimo. Smo veseli, nekako nas je ta most odmikal vseh teh 10 let od matične občine, zdaj smo pa končno nekako začutili, da smo vendarle tudi mi, te 4 vasi, del naše matične občine. Gre za sodoben betonski most nosilnosti 60 ton. Dvosmerni promet, 2 hodnika za pešce, tako da bo poskrbljeno tudi za kolesarje, pešce in za varnost. Seveda, ker gre za občinsko cesto, gre za občinski izdatek, trenutno ni na voljo nobenih nepovratnih sredstev. Čakanja pa je bilo dovolj, je poudaril, zato bodo iz občinskega proračuna odšteli dobra 2 milijona 200 tisoč evrov. Lokalno prebivalstvo si seveda želi predvsem varnosti za lokalno prebivalstvo in upam, da nam bo občina tudi prisluhnila, da tukaj ne bo nekega težkega tovornega prometa. Ne, ta most in ta cesta ne generira tovornega prometa, ker bo tovorni promet na tem delu prepovedan. To je v občinski pristojnosti. Most naj bi zgradili v dobrem letu. Torej, mi začnemo v naslednjih dneh z izdelavo samega nasipa iz obeh 2 stranih reke Krke, na katerim se bomo približali središču reke, v katero bomo zapičili 22-metrske pilote, na njih bomo naredili opornike in na to ponovimo to vajo na obeh 2 strani. Gradnja brez popolne zapore ne bo možna, sta zatrdila tako naložbenik kot izvajalec, zato krajane poziva tak potrpežljivosti. V nadaljevanju sicer sledi gradnja povezovalne ceste, ki jo že projektirajo, je dodal župan. Vinogradnikov letos ne more več veliko presenetiti, sploh kar zadeva vreme. Maja je bilo veliko dežja in malo sonca, zatem se je vreme ustalilo. Julija je bilo razkošno soncem, kar trta ljubi, je pojasnil specialist za vinogradništvo Jernej Martinčič, s katerim smo se srečali v njegovem vinogradu v središču Šentjerneja. Zdaj smo že v sredini dozorevanja grozdja. Kakšno letino si torej lahko obetamo na Dolenjskem? Je pa ta še dodaten dež, izdaten dež včeraj, prečerajšnjem pripomogel, tako da trta nekako naredila to dozorevanje grozdja v optimalno smer, tako da pričakujemo zelo dobro, kakovostno, nekako poprečno, malo nad poprečno količinsko leto, ampak kakovostno pa bom rekel verjetno bolj precej nad poprečno. Odslej je dodal, bi si želeli temperatur med 25 in 27 stopinj Celzija in še malo dežja čez 10 dni. Mislim, da bodo vinogradniki glede na to, da so naredili tudi razlistanje, kar pripomore, da se kožica utrdi, da bodo trta nekako v tisti pravi kondiciji zmogla do trgatve. Vinski trg se spreminja, pred vinogradniki so novi izzivi, je poudaril. V Šentjernejski dolini je stanje spodbudno. Vinogradniško društvo združuje približno 300 članov in tudi nekaj podmladka. Seveda si vsi želimo, da bi bilo mladine več, vendar situacija, časi so take, da je kmetijstvo manj zanimiva panoga, ker je
potrebuje veliko dela, veliko skrbi, veliko so vložki, veliko strojne opreme potrebuješ, seveda donosi so pa majhni. Tudi zato je bistveno povezovanje vinogradnikov. Združeni se bodo tako vnovič predstavili na petkovem Jernejevem večeru Penin v sklopu občinskega praznika. Mislim, da je to en ful lep primer na Dolenjskem ali po Sloveniji, če hočete, kjer vinogradniki sodelujemo in šentjernejski vinogradniki smo taki, da imamo voljo, da imamo energijo, ne da smo samo v besedah, ampak da smo tudi v dejanjih, bom rekel na tej strani, da sodelujemo, da si pomagamo s tem, z onim, z drugim znanjem, z stroji, z opremo. Martinčičevi je en izmed štirih največjih vinskih kleti v Šentjernejski dolini, naj bi sicer leto zabeležili nadpovprečni pridelek, med 60 in 80 ton grozdja oziroma 40 tisoč litrov vina. Na nedavno zaključenih olimpijskih igrah v Parizu je veliko zanimanje javnosti požel kratki dokumentarni film Leon Štukl Od Pariza do Pariza, avtorica Jasne Dokolosovnik in režiserja Boštjana Grubarja. Letos namreč mineva 100 let od prve zlate olimpijske medalje novomeščana in telovadca Leona Štuklja, ki jo je osvojil v Parizu leta 1924. Film je nastal v produkciji Dolenjskega muzeja Novo mesto. Film smo delali pravzaprav s tem namenom, da pokažemo nekaj, na kar smo zelo ponosni in za kar smo predpostavljali, da je lahko zanimivo za širše množice in pa predvsem za, bi rekla, neko športno srenjo, kajti vemo, da se pač na olimpijskih igrah vrti vse okoli športa. Dokumentarni film so posneli v zelo kratkem času. Sprva sploh ni bil v načrtu. Tudi njegove ustvarjalce pa je zgodba Leona Štukla močno zaznamovala. On je bil izjemen, mislim, olimpijski zmagovalec na treh olimpijskih igrah, ne? En je pač mogel preskočiti, no, so določeni razlogi, takrat je bil tudi, on bi verjetno še vsake olimpijske igre to dosegel. In potem njegova zgodba, ne, življenjska, potem je prišlo do tega vzpona njegovega. Prav na njegova starejša leta, v času olimpijskih iger v Barceloni in Atlanti v 90-ih letih prejšnjega stoletja, se je legenda Leona Štukla razširila tudi v mednarodnem prostoru. Celo življenje živel po, bom rekla, teh načelih Pierre de Coubertina, ne, in je bil res pač skromen v vsem. Pri njemu je šlo za čisti amaterizem, pri njemu je bilo važno druženje, pri njemu je bila važna ljubezen do športa. Dokumentarni film Od Pariza do Pariza je bil premierno predvajan v Slovenski hiši v času olimpijskih iger v Parizu. Bil je celo mišen krajše. Ne. Bila je v bistvu film zasnovan tako, da bi bil predstavljen nekak mednarodne javnosti. Ne. Tako da nisem šel v neke lokalne, tudi skupaj, jasno, ko smo to delali pač v sprotnem času, ne. Nisem šla v neke te specifike, ampak mogoče tisti njegov highlighti, da ga v bistvu ponovno spozna ta mednarodna javnost. Sicer pa je Leon Štukl verjel, da je olimpijsko gibanje postalo tako pomembno, da bi moralo veliko prispevati tudi primeru v svetu, nam je še zaupala Dokl Osovnikova. Olimpijski ogenj 33. olimpijskih iger je ugasnil, prihajajo paralimpijske igre prav tako v Parizu. Med 28. avgustom in 8. septembrom bo Slovenijo v Parizu v štirih panogah zastopalo 14 športnikov, od bojkarice sede dva lokostrelca, atlet in strelec. Sicer je že velik uspeh udeležba na takšnem velikem tekmovanju, pa vendar tudi letos slovenski paralimpijci pričakujejo nekaj kolajn. Dve paralimpijski kolajni hrani doma tudi Jože Okoren iz Trebnjega, ki je leta 1972 v Heidelbergu v Nemčiji v metu diska osvojil prvo kolajno bronastega leska za takratno Jugoslavijo ter srebrno 1980. V Arnheimu na Nizozemskem. Kot zelo mlad, malo čez 20 let sem bil star takrat, sem bil udeleženec teh igar. Seveda je bila euforija velika in šele pozneje, čez leta, se zavedaš, kaj to pomeni. Razvrščanje invalidov in pogoji za šport so bili takrat v primerjavi z današnjimi malo drugačni. Takrat je bila to administrativna nekako razvrstitev, danes je to funkcionalna. Skratka, kup stvari pa sodeluje danes stroka, zdravniki, psihologi, psihiatri, športni pedagogi, zdravniki, profesori.
Okoren je imel dobre telesne zmogljivosti za atletsko disciplino med diska. Širok razpon rok, ne? Moč. In nekako sem imel smisel, nisem jaz dolgo rabil, da sem osvojil to panogo, ker čim nekateri moji kolegi so tu kar nekaj let, da so prišli v to. Videl sem ta napredek v disku, že prvo tekmovanje na Dunaju, sem osvojil prvo mesto. Ne? Pred njim je v tej disciplini dolga leta kraljeval avstrijski metalec diska, ki mu je na to podaril svoj disk in Jože ga z veseljem pokaže. Ukvarjal se je tudi z metom krogle in košarko na vozičkih, kjer je bil tudi vodja ekipe. Iz časov, ko je sam aktivno tekmoval, do danes se je športna infrastruktura spremenila. Pa tudi glede športnih objektov, ne, so dostopni skoraj da po vsej Sloveniji, ne, kjer se pač so, ne, jasno še, nismo z vsem ali pa zadovoljni, kar je čisto razumljivo. Ne. Mislim pa, da gre do stvari v pravo smer, tudi država ni več imuna, ne, nagrajuje tudi šport invalidov. Veseli ga, da je vedno bolj poskrbljeno za invalide in jim je s tem omogočeno bolj polnovredno življenje. Košarkarji novomeške Krke so začeli s pripravami na novo sezono, kjer jih bo vodil nov trener Dejan Jakara. Tudi igralska zasedba pa je doživela več sprememb. Kljub temu imajo visoke cilje. Nastopali bodo v treh tekmovanjih, poleg tega se bodo že čez slab mesec pomerili za super pokalno lovoriko s CD-vito Olimpijo. Sezona 2024-2025 bo torej zelo pestra. Želimo jasno igrati to moderno hitro košarko, da čim prej dosežemo koš. Zdaj v kakšni meri bomo pa to uspeli, pa koliko se bo fanter to prilagodil, bomo pa še videli. Se pravim, to je nova ekipa. Nekako smo probali sestaviti ekipo, da bo dihala skupaj. Pravi karakterno način, da se zavedajo pomembnosti obeh tekmovanj. Novinec v ekipi je tudi občasni slovenski reprezentant Jakob Čebašek. 2 metre visoki košarkar se najboljše znajde na krilni poziciji. Fajn se je vrniti zmeraj v Slovenijo. Lahko mi je odločitev zaradi dveh dejavnikov. Prvo, ko me je Jakara poklical, povedal njegov sistem, ko bomo delali tako naprej. Kot drugo pa je sem tudi postal šol obvezen. Trenerju Dejanju Jakari bosta pri delu asistirala nova pomočnika, Domen Zevnik in Leon Stipaničev. Priprave zaenkrat po mnenju vseh potekajo odlično. Prve tekme pa bodo pokazale, česa vse je ta ekipa zmožna. Vzdušje je dobro, fantje so ta pravi, dela se, ni neki velik pritoževanja. Čeprav je to obdobje mogoče malo težje v tem trenutku, sploh fizično, ampak ja, zaenkrat vse je tako, kot treba. Že v prvem tednu se je videlo, da bo kemija super v garderobi, vsi se razumemo, na terenu pa delamo na naši prepoznavnosti, se pravi, vsak igralec, ki je v igri, da da svoj 100%. V Ligi ABA bodo Krkaši v prvem krogu v Novem mestu gostili srbski klub Mega Mis. V domačem prvenstvu pa najprej v Dolenjsko prestolnico prihaja ekipa Terme Olimija po četrtek. Cilj je, da pridejo v finale državnega prvenstva. Medtem, ko si v Ligi ABA letos ne želijo vnovične borbe za obstanek, ampak ciljajo na boljšo končno uvrstitev.